Živjo. Kaj počnete tukaj? Protestirate z molkom? Protestiramo z molkom, prekinjamo svoj program 168 ur po koncu za kulturo, ki se je začel v nedeljo ob polnoči, torej ne prekinjamo 24 ur na dan kulturni dogodki na večjih lokacijah. Danes smo pa to prekinili z molkom, sicer na tem mestu pred parlamentom, da na ta način izrazimo, da ni besede oziroma umetniškega izraza, s katerim lahko izrazimo pač ogorčenje nad ukrepi vlade, kar se tiče kulture, torej kar se tiče nas umetnikov, ljubitelja umetnosti. A se je že kdo iz parlamenta oziroma vlade že oglasil tukaj pri vas? Se je izmenjal kakšno stališče? Kakšen... Prišla je policija, ampak nas je pa tudi pač obiskal superminister v naših prostorih pač sredi programa. Aha, se pravi, uresničil svojo napoved, ki jo je dal pri Boštjanu Veseliču? Ja, prišel nas je obiskat. In kaj je povedal? Da mu je bila všeč pesem Marije Krajnik, ki je takrat nastopala. Najlepša hvala.